Dobar dan i lijep pozdrav energijske napovedi dneva. S vami sem Andreja, ponedeljek, 8. julije in dan bo poln energije in optimizma. Luna v levu prinaša veselje, ustvarjalnost, samozavest ter spodbuja družabne in dogodke in izražene ljubezni. Povezava Merkurja in Jupitra je danes odlična in okrepi dobro komunikacijo ter prinaša dobre priložnosti za učenje ter širjenje poslovnih uspehov. Povezava Venere in Urana pa prinaša nepričakovane, a prijetne spremembe v ljubezenskih zadevah in financah. Vrtnarstvo je čas za plod, za kaljenje, sajenje, saditev in njegov plodov, ki jih je dobro v teh dneh več dodati v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, raki, levi, device in strelci. Barva dneva je danes turkizna, ki jo osvobaja vaša energijska bremena. Hvala za pozornost, lep dan še naprej in srečno!